vreć. Jaz bom števala, ker ne vem, katera bi. An, ban, pet podgan, štiri miši, uh ne piši, bija, baja, ben. Izbrala sem modra vreča. Oh, my god! Ena, dve, tri, štiri, krogle, živalic, serija, tri. Wow. Iz te serije že imamo eno, to je Muca, ki misli, da je zajček, ki jo lahko vidite tudi tukaj. Zdaj pa kar začnimo. Tega bom izbrala. Ima checklist, nalepke, flaško, ta ima lento, čevlčke in živalico. Zdaj pa kar začnima. Ne, pa zadrgaj tako to vratnica, full cutie. Zdaj pa lahko dol potegnem. Evo ga, secret message. Oblekica plus puščica. Dress up. Gremo na naslednjo. Ta ima patačko namesto srčka. Krogla je rumena. Dobili smo nalepke. Lahko dobimo color change, pljuvanje, lulanje ali pa jokanje. Še zadnji ovoj. Zdaj pa odprimo kroglo. Wow. Tako. Checklist, ki ga že imamo. Evo ga. Navodila za uporabo. In veliko paketkov. Na koncu še živalica. Paketki so iz papirja. Začnimo s prvim. Čala! Lahko že malo predvidevamo, katera je. Pa poglejmo. Ne vem. Gremo naprej. Kako lepa flaška! Zgore ima rumeno in roza barve in okoli ima vid moder ovoj. Pred zadnji paketek. Čevlčki, ki so dva sta rumena in dva sta roza sta. Zdaj pa že vem, katera bom dobila. To bom dobila. Odprimo paketek. Prav sem imela. Kako je lepa. Takšne barve je kot Garfield. Zdaj jo pa oblečimo. Evo ga, ima očala, čevle in zelo lepo flaško. Zdaj vam bom pa pokazala, katera si želim v tem. V tej krogli. Želim si pa to ali pa mogoče tudi to. Odprimo kroglo. In secret message. Ojoj, zakaj se secret message gor prilepijo? Ok, drugačni od prejšnjega. Nadalja plus zavesa. Best in show. Gremo naprej. Roza krogla. Moram ga odpreti. Ojoj. Ok, uspelo mi je. Dobili smo nalepke. Evo ga. Iste kot prej. Odprimo zadnji uboj. Pa je. Zdaj pa odprimo kroglo. Tu smo dobili checklist. Navodila za uporabo. In paketke. Pa kar začnimo. Začela bom s tem paketom. Roza flaška!
Cela je rozasta, je temno roza barve in zelo, zelo svetlo roza barve. Gremo na drugi paketek. Kaj pa je tu nekaj? Oh my god! Piše Miss Poppy. Zdaj pa pogledajmo, katerega lahko dobimo. Tega lahko dobimo! Oziroma, mislim, da bomo prav tega dobili. Odprimo zadnji paketek. Wow! Kako je lep! Evo ga, oblečena je in ugotovili smo, da ji manjka krona. Gremo na naslednjega. An, bam, pet podgan, štiri miši, uhne, piši, vija, vaja, ven. Ta bo naslednji. Dobili smo secret message, pa pogledajmo, kaj je. Ojoj, prilepil se je na kroglo. Kaj bomo pa zdaj? Ok, uspelo mi ga je dol dobiti. Isti je. Ojoj, njovaj. Evo ga, dobili smo nalepke. Zdaj jih pa dajmo dol. Iste so kot prejšnje dve in krogla je tudi drugačne barve. Tako da predvidevam, da mogoče pa celo ne bo isti. Odprimo še zadnji boj. Odprimo kroglo. Tako. Odprimo prvi paketek. Isti je, tako da ga ne bomo naprej odpirali. Pojdimo na zadnjo kroglo. Evo ga, dobili smo secret message. Potegnemo ga dol. Ok, ni isti. Bleščice plus nazaj je enako, mislim, plus Friday oziroma 13. day Friday. Poglejmo, kaj piše. Flash back Friday. Odprimo naprej. Na srečo je barva krogle drugačna. Dobili pa smo tudi nalepke. Takole. Odprimo še zadnji ovoj. Evo ga. Odprimo kroglo. Tako. Zdaj pa poglejmo, kakšna presenečenja smo dobili. Začnimo s prvim surprise-em. Oh, temna flaška. Okoli je vse posod temno modra in vzgoraj malo bolj svetlo modra. Gremo na drugi paketek. Čevlčki so rdeči in odspodaj imajo zlato. Zdaj pa pogledajmo, kateri bi to lahko bil. Bibi pop. Pup, papi. Bibi papi. No. Predzadnji paketek. Zdaj pa že sem 100% da je tisti. Wow. Še živalica. Videla sem. Poglejte, kako je lep. Evo ga, to je bilo vse za današnji video. Živalica je oblečena. Zdaj pa, šerite ta video, subscribite, če se niste še, pa lajkite, če vam je bil všeč. Adio!